V zadnjem obdobju se želi nekako v javnosti ustvariti vtis, kako je na področju javnega naročanja pri nas vse narobe, da nič ne deluje. Podatki sicer ne pritrjujejo temu. Mi imamo na letni ravni v Sloveniji več kot 6000 javnih naročil, vrednih blizu 5 milijard evrov. In ko govorimo o pritožbah v teh postopkih, samo v 2% ali manj kot 300 primerih končajo ta javna naročila, ti postopki na Državni revizijski komisiji. In še drug podatek, polovica teh pritožb se nanaša na velike projekte, takšne vredne več kot 10 milijonov evrov, predvsem infrastrukturne. In želeli smo si to novelo zakona poslati v obravnavo vladi in Državnemu zboru veliko prej. Vendar ne gre za nek interventni zakon, s katerim bi kar čez noč zagnali velike infrastrukturne projekte. Gre pa za predpis, ki bo zaostril odgovornost tako naročnikov kot tudi ponudnikov in Državne revizijske komisije. Gre za sistemski zakon, zato je trajalo nekaj dlje. Želeli smo ga uskladiti z vsemi deležniki v tej državi, z vsemi, ki so strokovnjaki na tem področju, in to nam je tudi uspelo. Pritrjujejo nam, vključno s pravno stroko, da smo pripravili dober predpis. Rad bi pa še enkrat povedal, ne gre za interventni zakon, in če zdaj kdo pričakuje, da bomo ta zakon sprejeli v Državnem zboru in jutri začeli graditi karavanški predor, jaz seveda si želim, da bi se to zgodilo prej, preden bomo mi ta zakon spravili skozi parlament. Živi v zmoti, ne gre za to. Gre pa, kot rečeno, za uveljavitev večje odgovornosti, gre za večjo učinkovitost pravnega varstva, gre tudi za pospešitev postopkov na področju pravnega varstva v postopkih javnega naročanja. Mi bomo v nadaljevanju pripravili spremembe tudi zakona o javnem naročanju. Na tem področju že delamo. Zdelo pa se nam je vendarle, da je v tem trenutku bistveno, da se najprej lotimo pravnega varstva v postopkih javnega naročanja, ker smo tu videli pač največje probleme. Katere so tiste poglavitne novosti, ki jih uvajamo? Kar nekaj jih je, in ta prva, ki bi jo omenil, in sicer postopek imenovanja članov Državne revizijske komisije. To je velika novost. Mi tukaj sledimo tudi priporočilom Evropske komisije, pa te novosti ne uvajamo samo zaradi tega, uvajamo jo zaradi nas. Državna revizijska komisija je bila doslej imenovana po nekem relativno hitrem postopku, brez nekega poglobljenega preverjanja strokovnosti članov Državne revizijske komisije, pa jaz na tem mestu, in to bi rad še enkrat povedal, ne trdim, da so zdaj člani Državne revizijske komisije nestrokovni, da ne obvladujejo svojega dela. Ne, nikakor ne. Ampak zdelo se nam je prav, da gredo tisti kandidati za člane Državne revizijske komisije skozi neko strokovno sito, da imajo zadostne kompetence, da imajo zadosti izkušenj na področju javnega naročanja in da o teh njihovih kompetencah odloča neko strokovno telo. S spremembami zakona uvajamo to strokovno telo, namreč komisija, sestavljena iz članov Sodnega sveta, bo preverila usposobljenost kandidatov in na podlagi
izsledkov te komisije bodo potem kandidati za člane Državne revizijske komisije tudi predlagani Državnemu zboru v potrditev. Povečujemo tudi število članov Državne revizijske komisije s 5 na 7. Tudi to smo prepričani bo po eni strani pripomoglo k hitrejšemu odločanju Državne revizijske komisije, ker bo pač štela več članov, pa tudi nabor strokovnosti z različnih področij se bo na ta način lahko povečal. Vemo, da gre v postopkih, s katerimi se ukvarja Državna revizijska komisija za zelo zahtevno tematiko, zahtevne probleme, ki pač potrebujejo obravnavo članov z različnih strokovnih področij. In to ta novela zakona tudi določa. Kar zadeva same postopke pred Državno revizijsko komisijo, ena zelo pomembna točka je ta, da pač Državna revizijska komisija pri velikih projektih, torej takšnih vrednih 10 milijonov ali bistveno več, odloča prednostno. Tega zdaj nismo imeli zakonsko urejenega. Tudi to bo pri teh velikih infrastrukturnih projektih pomenilo pospešitev samih postopkov. Pomembno je, da bo možna pred Državno revizijsko komisijo tudi ustna obravnava. Tega doslej nismo imeli. Za razjasnitev nekaterih nejasnosti v samem postopku je seveda to dobro. Državna revizijska komisija se na ta način lahko seznanila s stališči, argumenti obeh strani in laže odločila. In zdi se nam, da je to ena izmed pomembnih novosti. Pritožiti se bo mogoče oziroma odločati na ravni Državne revizijske komisije zgolj o bistvenih kršitvah postopka. Mi smo imeli v preteklosti primere, ko je Državna revizijska komisija razveljavila kakšno odločitev, ki je morda, pa bom rekel zdaj tako slikovito, vsebovala kakšno vejico premalo ali preveč, da so bile nekatere odločitve na tem področju preveč črkobralske in da morda tiste majhne pomanjkljivosti nikakor ne bi mogle bistveno vplivati na izvedbo samega izbranega projekta. Tisto, kar se nam zdi zelo pomembno in uvajamo s to novelo zakona, je preprečitev podvajanja zahtevkov za odločanje na Državni revizijski komisiji, ko pač nekateri ponudniki se lahko na isto stvar pritožujejo venomer do konca in naprej. Mi to zdaj s tem preprečujemo. Ko se enkrat v neki stvari pritožiš, se ne moreš potem še nenehno v teh postopkih pritoževati na isto stvar. Tudi obveznost Državne revizijske komisije je, da odloči o vseh točkah pritožbe. Ne recimo samo o eni in vrne zadevo nazaj, pa se potem seveda v naslednji fazi pojavi nova pritožba na drugo točko, tretjo točko, četrto in tako dalje in tako naprej. To so tiste poglavitne novosti, ki sledijo želji po učinkovitosti in hitrejših postopkih javnega naročanja. Velika novost v tem predlogu sprememb zakona pa je sodno varstvo na drugi stopnji in o tem smo imeli pravzaprav daleč največ razprave tako s pravno stroko kot tudi z različnimi drugimi deležniki. Na koncu je vendarle prevladalo mnenje, da nad odločitvami Državne revizijske komisije ne more biti samo modro ali pa oblačno nebo. Da vendarle mora biti neka inštanca, ki lahko
presoja tudi o postopkovnih odločitvah Državne revizijske komisije. In ko smo naleteli seveda na vprašanje, zakaj je to potrebno, saj nas nihče v to ne sili, čeprav v preteklosti smo bili deležni tudi nekaterih kritik strani Evropske komisije, no pozneje so te kritike potihnile in to tudi ne delamo zaradi morebitnih kritik Evropske komisije ali kogarkoli drugega, ampak moj odgovor na to, čeprav seveda nisem pravni strokovnjak, zakaj bi želeli uvesti to sodno varstvo na drugi stopnji, je zelo preprost. Zaradi higiene, in vem, da to ni pravni izraz, ampak zaradi higiene in da se vprašamo, kaj smo tako zelo, zelo drugačni od cele Evrope, če ima pa cela Evropa, če ima cela Evropska unija, vse države na nek način to drugo stopnjo oziroma to sodno varstvo urejeno. Bile so tudi skrbi okrog tega, kako bo to še podaljšalo postopke, da se bodo ti vlekli še veliko dlje, no sej veliko dlje, kot se že nekateri postopki vlečejo, se praktično niti ne morejo, ko niti ne vemo, kdaj bo temu konec. In ni tako. Mi smo sledili izkušnjam nekaterih evropskih držav in ko se tako radi primerjamo s sosednjo Avstrijo, ki, kot vemo, na nekem projektu, s katerim se mi premetavamo zdaj že zelo dolgo, že delajo in pritožb ni bilo in tako dalje in tako naprej. Oni imajo to drugo stopnjo sodnega varstva urejeno približno tako, kot to uvajamo mi, torej pritožba je mogoča na upravno sodišče. Mi smo z upravnim sodiščem vodili tudi zelo poglobljeno razpravo o tem, ali je to smiselno in zakaj je smiselno, in našli smo skupni jezik in jaz se seveda na tem mestu zahvaljujem predsednici in članom upravnega sodišča, da so razumeli našo težnjo. Ta pa je, da seveda upravno sodišče v trenutku, ko bo dobilo tožbo naročnika ali oziroma pritožnika, ne bo tisti hip odločilo, postopek bo tekel normalno naprej, tako imajo urejeno tudi marsikje drugje po Evropi, bo pa se v nekem daljšem časovnem obdobju ustvarila neka sodna praksa. In mi tega nimamo. Če bi to uvedli pred 10-15 leti, bi danes to sodno prakso imeli in verjemite, da bi bilo teh pritožb bistveno manj, ker bi bila že vzpostavljena neka sodna praksa. Ampak mi smo prepričani, da nikoli ni prepozno, enkrat je pač treba začeti, zato smo uskladili stališča okrog dopustitve upravnega spora v tem primeru, tako da bo upravno sodišče tista sodna instanca na drugi stopnji, ki bo lahko odločala o pravilnosti postopkov, ki jih vodi Državna revizijska komisija. To so tiste poglavitne novosti, še nekaj je seveda nijans. Mi smo besedilo objavili na naši spletni strani, tako da vam je seveda celotno besedilo zakona, sprememb zakona z vsemi utemeljitvami na voljo. Želimo, da ta zakon to jesen Državni zbor tudi sprejme in kot rečeno, ni ta novela neka čarobna palica, ki bo pognala te infrastrukturne projekte, bo pa neka osnova za naprej in glede na nivo strokovnosti, ki ga zahtevamo s to novelo zakona o Državne revizijske komisije, se bo med ponudniki, sem prepričan, ustvarilo tudi neko večje zaupanje v kompetence Državne revizijske komisije in tudi na ta način bo teh pritožb v prihodnje, mi smo prepričani, manj. Morda na začetku celo, ko bodo nekateri iskali možnost, da bi preko upravnega sodišča
dosegli karkoli, morda na začetku celo več, ampak na dolgi rok. In ponavljam, gre za sistemski zakon, ne gre za interventni zakon. In tisti, ki so pričakovali in tudi nekako krivili Ministrstvo za javno upravo, da se vse skupaj dogaja zaradi tega, ker Ministrstvo za javno upravo še ni pripravilo ustreznih sprememb zakonodaje. Glejte, ni zakona in ne da se predpisati postopkov, kakršnim smo priča trenutno v tej državi. Ne da se jih kar z zakoni preprečiti, ne da se z zakoni prepovedati pritožb. To je tudi stvar kulture javnega naročanja. In o tej kulturi smo večkrat že govorili javno, zakaj se to dogaja, zakaj se ponudniki morda, ko se naročnik odloči za nekoga drugega, ne ozrejo na svojo ponudbo, zakaj ne razmislijo, zakaj pa njihova ponudba ni konkurenčna, ampak že takoj, ko pišejo prijavo na razpis, v mnogih primerih že pišejo tudi kar pritožbo za vsak slučaj, da potem ti postopki tudi po zaslugi te pripravljenosti ne traja tako dolgo. Torej, od odločitve do pritožbe mine relativno malo časa, ker so te pritožbe, malo karikiramo, ampak ker so te pritožbe bolj ali manj napisane. Vsem predstavnikom različnih sodnih vej oblasti in drugim strokovnjakom seveda sem na tem mestu zelo hvaležen, kako zavzeto in tvorno so sodelovali z našo ekipo na Ministrstvu za javno upravo, ki je strokovno usposobljena, in tudi Ministrstvo za javno upravo, kot veste, vodi velike javne razpise, postopke javnih razpisov. In seveda moram reči, da smo imuni na situacijo, kakršna je sicer v tej državi, ampak kakšen razpis, ki je bil v javnosti v zadnjem obdobju tudi zelo pod lupo, nam je pa vendarle uspel na način, da ni bilo pritožb, tudi zato, ker smo bili tako prepričani in samozavestni in prepričani, da smo naredili vse prav, da seveda ponudniki, čeprav nezadovoljni, niso niti imeli volje, da bi se pritožili. Tudi mi smo dobili nedavno zahtevo za razveljavitev odločitve, sklepa o izbiri. Smo dobili, pa nismo odreagirali, ker smo bili popolnoma prepričani, da smo javni razpis izvedli tako, kot je treba. In tudi ta samozavest potem vpliva na to, da pritožb na koncu ni bilo. V prihodnje, seveda, ker, kot rečeno, gre za sistemski zakon, jaz sem prepričan, da bo učinkoval v prihodnje, da bo v nekem daljšem časovnem obdobju na tem področju pravnega varstva, da bodo stvari urejene tako, da bo teh pritožb v perspektivi bistveno manj. Tako kaže praksa, kjer imajo postopke javnega naročanja urejeno približno. Enako se to kakšna velika znanost ni. Kot rečeno, vse ostalo je pa stvar kulture v postopkih javnega naročanja. Toliko predstavitvi te novele zakona. Člani Državne revizijske komisije bodo redno zaposleni državni službenice ali bo to honorarno? Ne, to bodo redno zaposleni, normalno. To je, če rečemo, full-time job. Rekli ste, da bo možna ustna obravnava, bo možna ali obvezna? Ne, to ni obvezno. To je stvar presoje tako Državne revizijske komisije, ki jo lahko zahteva, lahko pa je tudi na pobudo enega ali drugega. To je pač stvar samega postopka. Saj ni vselej niti nujna. Lahko so stvari relativno zelo preproste in se da hitro odločati. Mislim pa, da pri zapletenih velikih stvareh je vendarle ta ustna obravnava
dobrodošla sprememba in bi se znotraj te ustne obravnave marsikaj razčistilo tudi zato, da bi Državna revizijska komisija lažje odločila ali pa da se celo kdo izmed pritožnikov odreče pritožbi, preprosto, ker sliši argumente druge strani. To so vse možne opcije.